Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro, sta se le odločila, da prideta. Jaz sem mislil, da vi osebni trenerji že tako po defaultu malo soncem ostajate, ampak vidim, da ni tako. Alen, 15 minut nazaj si nama napisal, da ne prideva sem. Dobro, pustimo zdaj to. Kar je važno je, da sem jaz kar slabo malo spal danes po noč, ker sem tukaj excited glede tega, kar se bo danes zgodilo tukaj. Jo, kaj pa bomo počeli? Vi dva sploh ne veste. Mi, draga moja trenerja, mi gremo na maraton. No, vidva greste na maraton, mislim pol maraton. Imamo točno 2 meseca časa, da se pripravimo, kar je pa po mojih kalkulacijah tudi čist dovolj, da mi pol osvojite stopničke. A pa ti boš trener? Prav imaš, Hana. To je velika in odgovorna funkcija, tako da bom rabu asistenta. Hvala, da si se javila. Anže, mamen, upam, da si ready. Imamo 2 meseca časa, da te pripravimo, tako da kar gremo. Ej, a so to mogoče vaje, kaj sva jih midva s Hano pripravila? Evo, midva s Hano sva pripravila tale 60-dnevni program, ki je zasnovan točno tako, da se ga lahko lot en rekreativni tekač, ki hoče v jeseni preteči 21 km. A misliš reči midva za anžet? Celoten program pa najdete na Lidlovi spletni strani. Predlagam, da si te vaje kar natisnete, ker jim boste na ta način ful lažje sledili. Poleg tega pa program vsebuje še vse ostale pomembne stvari. Vaje za moč, stabilizacijo trupa, tehniko teka, raztezanje, tako da bo vaša tekaška izkušnja čim bolj popolna. Jaz mislim, da je to naloga trenerja, da bo... Anže, a si se ogrel? Seveda, trener. Ej, ampak vidiš, koliko me on upošteva? Ta vloga trenerja, to je meni pisal na koži, to reče. Evo, po tem uvodnem ogrevanju je pa zdaj čas, da naredimo par vaj. Začel bomo z vajami za stabilizacijo trupa in vajami za izboljševanje tehnik teka. In te vaje so pač odvisne od dneva po programu. Ja, no, trener Alen, kar povej, kjere vaje so to? Ja, pač vaje, da si bolj stabilen, pa da prav tečeš. Prikazanimi vajami aktiviramo vse mišice okoli trupa, hkrati pa so smiselna nadgradnja in krepijo zraven tudi vse ostale mišice, ki so pomembne pri teku. So hkrati tudi super izhodišče za izboljšanje tehnike teka in krasna preventiva pred poškodbami. Ok, prva vaja za stabilizacijo trupa se imenuje hrošček. Hrošček. Začnemo leže na hrbtu, roke so iztegnjene in pravokotne na telo, noge iztegnjene, pazimo, da imamo v kolku in kolenu kot 90 stopinj. Roke in noge diagonalno spuščamo proti tlom, vajo ponovimo od 6 do 10 krat na vsaki strani. Ej, sem na hiter bom tukaj le malo skočil. Dejte se subscribe-at na Lidlov YouTube kanal, pa spodi pod ta video napišite, kako bi vi poimenovali tole vajo, ko je glih Anže pokazal. Pa dodajte še hashtag privolitev in ste v igri za eno hudo Lidlovo nagrado. Ok, Anže, gremo naprej. Nadaljujemo z vajo mirujoči tekač. Opremo se na dlaneh zadaj in na petah ter izmenično pritegujemo kolena proti prsim. Naredimo od 6 do 10 ponovitev na vsako nogo. In vaje zaključimo s tehnico. Sem že povedal, da sem to po horoskopu? Nisem? Držimo stojo na eni nogi, v rahlem predklonu, roki sta ob telesu in počasi dvigujemo obe roki in iztegujemo noge nazaj in nato sočasno odmikamo roke in noge v stran. Naredimo od 6 do 10 ponovitev na vsako nogo in smo finito. Ok, pokažemo zdaj še, kaj za vraga so te vaje za izboljševanje tehnike teka. To se pač vaje, ki ti omogočajo, da hitrej tečeš. Pol si ko Speedy Gonzales. Odlična vaja je izmenično kroženje s koleni navzven med lahkotnim tekom na mestu. Potem tečemo na mestu z dlanmi ob steni in pri tem visoko dvigamo kolena in vsak tretji ali peti dvig zadržimo. Nadaljujemo s tekom z dvigovanjem pet proti zadnici. In tekom z iztegnenimi nogami. Za konec pa še bočni poskoki in to je to. Evo, ugrel sem se, vaje sem naredil. Kaj pa zdaj, trener? Ja, zdaj gremo potečiti. Hana, daj pogledaj, kaj piše za prvi dan, koliko mora pretečiti. Aha,
prvi dan. Tukaj piše, neprekinjen tek 8 km, intenzivnost srednje zahtevno. Intenzivno sem jaz že zračunal, imam tlele naštimano, tako da mi bo to vse lepo beležal. Vedno pripravljen. Vi si pa tudi to lahko zračunate sami, vse piše v programu na Lidlovi spletni strani. Ok, ti pa začneš čez 3, 2, 1, hop! Anže, čaki, še bova nekaj naredila in sicer vaje, ki boš lahko vključil v fartlek ali pa boš naredil ločeno pol kasnej v vajo za moč, meni je v bistvu vse en. Čaki, ampak a ni fartlek šele šesti dan na vrt? Nej pop dela. Ok, fartlek je prepletanje hitrega in počasnega teka glede na razgibanost terena v kombinaciji z vajami za moč. Ta tip vadbe si lahko popolnoma prilagodite sebi in svoji situaciji. Naprimer, po 10-minutni hitri hoji nadaljujemo s počasnejšim tekom in pri klancu pospešimo. Nato ponovno hodimo. Na postaji naredimo nekaj vaj za moč, ponovno tečemo in zaključimo z lahkotnim tekom, ki preide v hojo. In smo! Prvi dan treninga je za nami. Misliš za mano? Evo, če si tudi vi želite odteči pol maraton jeseni, pol, naredite si uslugo, naložite si ta program, ta dva sta se res ful potrudila in sta naredila program po dnevih, tako da boste 100% pripravljeni na ta podvig. A, mi dva sva pripravila program. Pa dober, ja, bila sta pridna, ampak jaz sem bil pa inspiracija, tako da to je isto, kot če bi jaz napisal. Pa dajte nam v komentar napisati, da se boste prijavili na maraton, pa koliko boste tekali? 5, 10 ali 21 km? Ali greste kar na TVS-ga? Pa se vidimo pol kar tam, na maratonu. Ker tokrat kaj? Ker tokrat zmoremo! Ko ste vodili ogrevanje v osnovni šoli? Kva? A ni? A ja, mršica imaš! Jaz sem mislil kao, ne, brez veze. No, this not work for me. A je bilo kaj? Ja. Na maratonu. Ker tokrat zmoremo. Ker kaj? Tokrat zmoremo. Kako sem prehitel. A ja, zanima te, kako sem prišel do teleforme. Poglej tukile. A ja, ti hočeš videti še več tega. Subscribe se tle.